Danes je spet eden unih trenutkov, ki me moraš kar malo ščipent. A vidite, kaj je tukaj za nama? Primaš, a spah morava povedati, kaj je to? To je res ena legenda, ki jo vsi poznamo iz relijev in za nama je v bistvu Lancia Delta Evolucione 1. No zdaj, to ne bo tipičen loh, kot ste ga navajeni, z mana je Miran Fabian, relij voznik, ima tudi avtokleparska delavnica, je tudi lastnik tele mrcine, ampak še prej bi se postavil pri dirkajnu. Imate, kakšno imate vi za dirkat? Lancia Delta Integrale 8 antilerka. 8 antilerka. In koliko cajta že dirkate z njo? To je v bistvu 4 leta. 4 leta? 3, 4. 4 leta. 4, 4, ja. Kakšni so pa recimo občutki v primerjavi s tista ali pa tale? Kje je tista glavna razlika, ki se razlikujeta? Ma se jo ni, v bistvu bolj v moči je. No. V moči? Ja, se noter v bistvu jo ni razlike. Ne. Se pravi, tista precej močnejša tele? Ja, zdaj v bistvu je, ne, ker je dodeljena. V bistvu, ta je v bistvu original še, ta ima 220 koničku. Ona jih ima malo več, no. Malo več. Zdaj, če jaz malo sklipam pa sebi, se pa navdušen nadal ti že z otroških let, kako je bilo pa pri vami, kako ste začeli s temi lančami? Kaj vas je najbolj pritegnilo? V bistvu isto, ja, z otroških let, z otroških, bolj najstniških pol, ja, no, in pač želja je bila videti saj avto, ne, ker tukaj vse so bili, Saturnus jih je imel tudi nekaj, pač, ker so te reli Saturnus pa tudi. Pol pa ja, da bi jo daj imel, ne? Zdaj, mene Andraz Miri praši, da avta najljubše tri stvari in jaz bom vam postavil isto vprašanje, katere so najljubše tri stvari od ti Lancie? V bistvu jo ni najljubše, avto ko avto v celoti je, mogoče spoiler zadi. Zadnji spoiler, ta je nastavljiva, ne? A kak je stavljiva? Ja, ja, v bistvu je nastavljiva, ja. Sem pa moja ta pozicija najlepša, ne? Tole, zdajle, je pa tudi še en hujši bucket list moment. Tega sicer nisva pričakvala, ampak gospod Fabian nam je dal svojo Lancio za en krog. Tako da lahko tudi poveva par stvari o njej, ne? Oziroma kako se je pelat z njo. Pa tiste luči na koncu, wow, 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 pa tudi zvok, sej, spah ne vem, če naj jo lahko slište, ampak... Se bo moje, boljš, da sliši avto. Res, mi da se peleva 30 na uro, ampak tole je pa noro. Zdaj razumem, kakšen užitek je v bistvu v teh avtih. Čist nekaj drugega, pa poslušajte to. Ah, ko stopim dole z gasa, ko naredi fiu, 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 pač, wow, noro. Te stari, legendarni avti imajo vseb nekaj tazga, ki novi danes pač nimajo in to je tist, ta prav karakter. Zdaj pa, tukaj moramo obrniti, bremze, nimam senzorjev, nimam kamere, ničesar nimam, strah me je, še dež pada na vsemi slikumah. Nič ni narobe. Nič ni narobe, vse v redu, vse so dobri zvoki. Slište to. Kakor ste opazali, je tale avto malo prenizek zame, oziroma so sedeži previsok pozicionirani, ampak meni je vsem. Jaz zdaj toliko uživam, da bolj ne vem, če bi lahko. Res, Primož, kako se ti zdi? Da se ti vem takega zgodovinskega avto, pa da vse ti izkusiš, pa ni važno, s katem sedeži, na odmu sedeži, ali pa zadi, pa če res ni važno. To je noro, res, noro. Že kdaj je toliko pod stresom, pa toliko navdušena, pa toliko pod adrenalinom, kakor sva zdale, ampak tole je... Wow!
zabave, wow. Pa tudi če ne bi avto sreče. Če prvo. Saj, če se pa komu naredi, se pa meni. Evo, tudi Lančo si, Lančo ti je crkala med speljevanjem, to je tudi en bucket list moment. Pa pej ima. Ja, pozna se, da ima avto štirkolisni pogon, tako da je treba lih malo več gasa dodati. Pri speljevanju, ampak drži pa noro. Kaj, strah, po moje vse. Verjeten, ampak uživava pa noro, tako da to je spet ena tistih izkušenj, kaj lahko rečeš. Hudo, mislim, a je to res, prav uščipno bi se tukaj malo. Pa spet ima en problem, pa moje bo spet šel na mobile pika.d pa hljala ti Lanče. Vse sva viši, po moje bo spet. Ja, ampak nažalost so danes take cene, da ne vem. Takole ponovno obrat. Tale tistem poligon danes je sicer bolj kratek, ampak ne za to. Evo, še zadnjič po klancu navzdol. Če imam čas vse to sprejeti vase oziroma vizualizirati, kaj se dogaja. Po mojem bi si ta avto zaslužil dosti več, ti bi povedala sem, ki dva trenutno nisva sposobna. Ne, ne. Dež nas preganja, pa še tukaj zatem je en velik pritisk v bistvu, ker če se temu avto karkoli zgodi, to ni v redu. Zato, ker to so take stare legende, ki jih bomo vsi probali ohraniti čim dlje. Pa tudi vse dele za ta avto je praktično, skoraj nema muče že debitno. Res jih je tukaj malo, tudi cena pove precej, tako da pejte pa gledati. Pejte. In to je to za našen vlog. Če še niste subscribali, jaz mislim, da si vsaj ta Lanča zasluša en subscribe klik. Tako da se vidimo v naslednjem vlogu. Thank you.